Bravo, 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 David Grom. Hvala lepa, ti je všeč. Zelo bolj kot prejšnja in ti moram priznati, če boš delal še tako naprej, ti bom rekel slovenski to še nekaj let. Ne. To je pa res velik poklon, glede na to, da je vsem to še moj vzornik. Malo sem prepoznal tem, kamar sem prepoznal mal njegoga, kako bi rekel, vpliva. Malenko sem si rekel, če boš tako nadaljeval, ti bom pa kaj. Pa to je največji poklon, da mi isto Gartner nekaj tako reče. Zapomni si, kako se piše, to mi je všeč, ona op ne ve, naša punca, ki je tako da piše, nekako, kdo sem, veš? Ja, ona baš da ve, to je David Grom. A vedela, če me praša, kako se piše ta mali malinec, da ko sem prišel. Tako je se je zapomnila. Tako je? Lahko bo tudi. Dobre. E, ok. Dobre. David Grom, daj mi povej, kak te pa ljudje gledajo, recimo, ko si tak mlad začel, pa ko poješ, kak ti gledajo, če je ta smrkoc, ko bi rad tu, ali te že gledajo malo, pa je pa že nekaj bo. Kak te gledajo ljudje, ko prideš kam nastopa? Ja, lepo, zdaj ni bilo nikjer, da ni bil dober odziv, recimo. Ampak hvala sem, kaj me je bilo. Mislim, kako občutek imaš? Občutek imam, da sem na pravi poti. Ampak upam, da mi občutek ne vada. Lahko pa to ugotovim. Ja, mogoče še spadim, ne pa ne. Zdaj, mogoče celo boljš, da mi ugotovim, da bom še kar nadaljeval v želji, da prepričam ljudi. Verupanje. Ja. Daj mi povej, pa misliš od tega živeti nekaj? Prav od muzike ali misliš zraven, kaj druga dela? Tam imaš prav cilj, da boš od glasbe živeti. A dobro, bo bi lepo živeti od glasbe, ampak v prvi vrsti imam zaenkrat šolo, da naredim šolo in potem lahko razmišljam mogoče o tem. Ampak važno je, da bom imel nek svoj poklic, da ne bom rabil skrbeti za to, a bom imel ta vikend dosti nastopov. Tako da, mogoče kdaj. Dobro je. Daj povej, kaj pa si kaj važen, da bi se šel za svoje, nekaj se pojavljaš v televiziji, kako si se prevzel kaj malo ali ne? Da čakaj, jaz sem se. Jaz ne vedo, mene se izi, jaz nipak isto Gartner, pazi, ne? Ampak kaj pa drugi, recimo, ne? Ne, kje pa, še ker sem. Še ker enak David. Še ker isti David, ne. Zdaj pa povej, David, da sem prej omenil, naravno, ko sem čekiral malo tvoje spletno stran. A vi te čekiral, ne? Mislim, ti, tako da sem, ne? Sem prebral, da si ti dosegel kar zavidljive, če rečem tako, veš, kaj mi je beseda zavidljiva. Vem, vse sem že tretji letnik. Svoj, sem si bil komi dober. Nač komi dober, zelo dober. Zelo dober, dobre. Zavidljiva, ako bi rekel, seznam tvojih uspehov in nastopov v državah, bivše Jugoslavije in celo širše. Daj malo tem povej, kje si nastopil, kaj si tam dosegel, pa daj malo dober, ne? Pohvala se malo. Pohvala se. Najprej sem leta 2007 sem se odeležil, čakaj da svoj, laktaškega festivala v Bosni in Hercegovini. Laktaškega, tako, kaj to? Mesto laktaške, vidim, da ti ne gre geografija, ne? Sorry. Jaz smetam sam dober od sebi ga dojem, prej. Ja, pa se, jaz sem tudi dober, pa vem, kje svoj odtašil. Se takrat se še nismo o tem govorili, da smo govorili bolj o ameriških mestih. Ne, bo rekla blizu Banja Luke. To bo je. To pa več. Evo, bravo. In sem, evo, takrat osvojil prvo mesto. Potem, naslednje leto 2008, sem se odložil mednarodnega festivala na Poljskem. Poljskem? Na Poljskem. Z naslednjo pesmijo, ki jo boste slišali za slovom prvič, tam sem prvič predmaril. Torej sem si šel v tujo, še zmagal si tam. Pa hvala Bogu, če sem se že toliko časa vozil, je pa bilo res malo. Da, veri. Ne, sem se gitar, neko še ne bi, lej. Pol, če ne, pol, 2009 sem prišel na Ohridski festival v Makedonijo. Tam sem najprej nastopil na večeru Novi zvez, makedonsko pesmi za slovom Sakeme. To je ljubi, ne? Bravo, pa malo podrime. Ne, prijubi. Ljubi me, da, ljubi me. Sračujem staršem Davida Groma. A zakaj tako delaš? Ja, ker ne si nisi Grom. Pa kako nisem Grom? Pa sve sem Gromovit. Pa to sva se že zmenila. Sračujem se staršem Davida Groma. Čak, zdaj tako vzem nazaj. Sračujem se staršem Davida Grova. Grova. Ja. Ok. Sem 2009. Na Ohridskem festivalu v Makedoniji, Sakeme je pesem. Najprej sem nastopil na večeru Novi zvezd. In potem me žirija dala prej še na pop večer. Viš, da sem prej to še ta videl. Tu viš Makedonija. Viš, vem si mi to povedal, sem jaz to povedal malo, ne? Pa kako? Lej, vsem si me čekil na... Te sam tam makedonski, tega nisem, do tam nisem bral nevrlo dogod sad. Na YouTube tipke David Grom Sakeme boš videl. A prav pride, vem to vse. In nastopil sem v družbi uveljavnih makedonskih izrazcev. Pa zdaj v Sloveniji festivali sem pa leta 2005, ne 2006, zmagal na fans festivalu. 13 leti. Tako, bravo. Fans festivalu v Izoli s pesmi Natalijo Vezan. In potem 2009 s to pesmijo, ki sem prej videl spot po kanzu, Vezani se vrate. Evo, vse sem prej. Se pravi, kaj pa zdaj mogoče naprej, kaka Ema, slovenska popevka, razmišljaš kaj v to smer?
Jele, mislim... Pošiljaš kaj tja, mislim, bi rad nastopil tudi na teh festivalih naših. Valjda bi si želel nastopiti na teh dveh festivalih, ampak lepo počas, mislim. Vsej sva že dala čez, da sem šele 17, imam še ogromno let pred sabo in realno in upam, da bom tudi dan na teh dveh festivalih. Mislim, da si s 18 letih imela že 40 milijonov predavnih plošč. Kako hočeš povedati? Ja, svaka čast, jeste. Kako hočeš povedati? Ja. Mislim, kaj počas, kam, kaj počas, počas, kaj? Kam, do kam? Pa sej sva se zmenila, počas, da vas pride. Ne pa prepočas. Ne pa kdo pa rekel prepočas. Počas, pa prepočas to je hiter zapadeš, veš, oleno bi bilo super. Pa ja. Le mene, sem rekel, bom počas zvezda, pa sem na VTV. Sej si zvezda, VTV, pa ja gleda na televiziji. Veli boljše je bil NBC, BBC. Pa to imaš že visoke cilje, ne? Počas moraš prijeti do teh visokih ciljev. A vidiš, beseda počas. 52 stari. Sem še za Abraham šel. Pa bomo odgledal za 52. Hvala lepa, bravo. Hvala lepa, hvala lepa. Svaka čas. David, to mi še povej, prej bomo zvrteli tvoj spot, pa se poslovili. Kaj pa konkurenca? Je v tvoji, bom rekel, starosti, kaj pevcov pa pev, ki ti predstavlja danes konkurenco v Sloveniji? Ali jih ni toliko? Ali prej sem zdaj govoril to, kakor še nikoli konkurenci, ker mislim, da je vse, tudi če smo mala držele, vse ni dost prostora za vsakeg izvajalca, ampak vem pa, da nas je veliki, ja. Toliko stari kot ti? Pa ko že imajo, ne vem, neke spote, pa komade, je ful veliko? Ne, toliko stari kot jaz, ampak veliki okrog te generacije se vrti. Pa boljši od njih? Ja, to bi pa ljudje presel. Kaj misliš? Si že si, si? Jaz sem zase dovoljno. David, zdaj pa povej, pet pevcov, klišejsko vprašanje, pa vsem, pet pevcov v Sloveniji, ko so ti ono, to, pa skupin pevcev. Bi rekel, te so pa naredniki. Bom rekel, definitivno zame, moj največji vzornik je rock band. Potem v Sloveniji. Ja, Plestenjak, definitivno. Tanja Žagar je tudi ogromno naredila. Je bila prejšnji teden tu, veš? Aha. Pa ne je umenila. Ni umenila, ne? Ni pa ne umenjaš, ne? Hvala Bogu, ne? Hvala. Malo, glavno, ne more se zdaj Duša Derenda, Lenka Godec, David Grom. David Grom, ja, dobro, zagre, dobro. David, tvoj finalni stavek, po katerem se te bojo zapolnili ljudje za naslednjih 10 let? Počasi si daleč pri mene. Lej, David, lej. Pa, jaz bom res prevzel to odajal. No, pa če bi to odajal vodo, kaj bi mi je dajal? Kot voditelj odajal, kaj bi mi je? Čakaj, ja tebe napovem. Ne, kaj bi delal, da je bil biti samo? Če je moja odajal, bom jaz že odločil, kako te, da te bom napovem. Pa šefa nad sabo, ki reče, koga moraš gostiti. Ja vse tebe moraš. Mislim, da bi jaz tebe gostil, če bi lahko zbiral. Ne, jaz bi gostil Vice Cube, ne tebe. Ne bi me gostil. Ne, zakaj te poznam ja, zakaj te poznam ja? Aha, je pa me poklič Vice Cube, pa pa pride. Če si mi nijal, pa ste bo gotivi. Ja, hvala bolj, ne. Le, če bi Ice Cube se javil, ja, bi pol ne bi imel mene vdaj. David. A se zavedaš naš logično mišljenje? Razgledi si več kot le dober spek. Ej, jaz se zavedam. Leto se si prav dober, jasno? Leto se zelo trudim, danes sem imel drugi dan delovne prakse. In v glavnem vam povem, da sem zelo zlatran. Se ti vidim, ne? A se, moja mapa če se uvedam. Hvala. David, želim ti veliko uspeha na tvoji glasbeni poti, da boš nekoč še bolj znam kot Jan Plestenjak in to še projski skupi in da boš, bom rekel, izdal prvi album, da se ti bojo vse žele zasničile in da boš obogo svoje starši, ki te zdaj gledata Hvala v Bogstini, ja. Tako. Pa da ne pijeta, pa da nemaš po njih teh starih izkušnjati. Kakšnih starih izkušnjati? Da bi pil, isto tako, no, pa če slučajno pijete. Ma kaj slabo, pa sej sem normalno, dej poglede, no. A sem? Si. David, pesem, ki jo bomo slišali na konci, pa? Prvič je naslov in tvoj je moj prvi ljubezen. Pri 17 letih si imel nekoč že prvo ljubezen. Ja, pa spet zapuščaš vdaje, dragi. Vira spod, vira spod, jaz tega ne morem več. Saj se mete, jaz tega ne morem več. Prvo pa jaz res svoj to, gled. Ja, pa kaj zdaj?